tokrat v občinskem informatorju. Dom Danice Vogrinec z vizijo za staro kmetijo. Letos na Zlati lisici dva vele slaloma. Nigrad posipaval in plužil ceste ob prvem sneženju. Vuzenica bo pričarala veseli december z lučkami. V Selnici letos postavljene večja in manjše novoletne jelke. V Pesnici že nestrpno čakajo na Božička. Bunker prve Rupnikove linije v Ruperčah kmalu na ogled. Lepo pozdravljeni. Mariborsko podjetje Lineal je v okviru dobrodelne akcije Za kanček več z inženirji dobrodelnosti namenil 15 000 evrov Mariborskemu domu Danice Vogrinec. Za razvoj kmetije v občini Duplek za zgodbe prihodnosti. V domu Danice Vogrinec Maribor se že ozirajo tudi v prihodnost. V sodelovanju s podjetjem Lineal so začeli vseslovensko akcijo Za kanček več z inženirji dobrodelnosti, v okviru katere pozivajo podjetja, da namesto prazničnega obdarovanja svojo zahvalo za zaključeno poslovno leto izrazijo z dobrodelnimi gestami. In smo skupaj s podjetjem Lineal, ki je v bistvu začetnik vseslovenske akcije Za kanček več z inženirji dobrodelnosti, kupili kmetijo. Torej, kupila jo je občina Duplek, mi z tem vložkom vstopamo v upravljanje, v solastniški delež in si želimo na tej kmetiji omogočiti res ene bogate vsebine in predvsem eno lepo življenje naših stanovalcev, ki jim bo ta kmetija namenjena. Seveda pričakujemo razvoj zanimivih medgeneracijskih programov, tudi sodelovanja biotehniške fakultete, s katero bomo razvijali programe samooskrbe in podobno. Skratka, gre za eno izjemno lepo zgodbo, ki bo nedvomno krasila Danico v prihodnosti. Lineal je prispeval k skupnemu projektu Doma Danice Vogrinec in občine Duplek, kjer stoji kmetija, ki jo bodo uredili za potrebe starostnikov. Ja, v bistvu, glede na to, da je bilo zelo na hitro dobra ideja, smo tudi seveda se želeli priključiti oziroma smo proaktivno sodelovali. Naša občina je pridobila kmetijo oziroma zemljišče v svojo last. Gre za kmetijo oziroma stanovanje, ki je imel gospod, za katerega mi plačujemo institucionalno varstvo in smo s pogodbo o preužitku sedaj pridobili v našo last. Z domom Danice Vogrinec pa smo sklenili dogovor oziroma skupni interes, da želimo, da se na tej kmetiji spostavi ta skupnostna oblika za starostnike. Glede na to, da letos manjka dogodkov zaradi vseh veljavnih ukrepov, direktor Danice upa, da se bodo v prihodnjem letu starostniki lahko na tej lokaciji podružili kot nekoč. Torej, mi bomo skupaj stanovalci. Ne? Ni bil cilj postaviti kmetije kot take končne že v uporabo, ampak bomo skupaj stanovalci, tako kot smo včasih to znali delati, sestavljali zgodbo preko naslednjega leta, se pravi leto 2021 bo tisto, ko bomo poskušali tudi z drugimi donacijskimi vložki in z našim delom vzpostaviti vse pogoje, da bodo potem stanovalci tam preživljali tudi ne samo dneve, tudi dlje časa. Pripravili bomo tam različne tabore za starejše in podobno. Župan občine Duplek pove, da se že veselijo tega sodelovanja. Občina bo vložek, ki ga bo namenila iz teh donacijskih sredstev Dom Danice Vogrinec, pripoznala kot solastniški delež in dali to kmetijo v upravljanje Domu Danice Vogrinec, ker verjamemo, da bomo tukaj skupaj lahko nekaj naredili tudi za naše starejše, za večgeneracijski center, ki že dobro sodelujemo z Domom Danice Vogrinec in pravzaprav s tem nekako izpolnjevali tudi poslanstvo lokalne skupnosti. Med predstavitvijo vizije medijem so na balkone doma Danice Vogrinec povabili tudi njihove oskrbovance. Presenetili so jih celo z uživo odpeto pesmijo Zorana Predina preko spleta. Vsekakor pa vse opete v zgodbo veseli, da bodo starostniki lahko uživali v novem okolju, v naravi, na svežem zraku. Zato čutimo še toliko večjo družbeno odgovornost in hkrati hvaležnost, da lahko še naprej ustvarjamo. Posebno zadovoljstvo nam je, da v akciji Inženirji dobrodelnosti nismo sami. Vse so se nam že pridružila naša mariborska partnerska podjetja, Cestni inženiring, Gradis Biro za projektiranje in Ponti.
Verjamemo, da se bodo inženirjem dobrodelnosti pridružila še druga podjetja. Ob novi zgodbi Doma Danice Vogrinec Maribor so bili starostniki navdušeni in so idejo pospremili z aplavzom. Zlata lisica bo 16. in 17. januarja v znamenju dveh ženskih veleslalomov. Letos brez menjave disciplin zaradi dodatnih preventivnih ukrepov FIS za zajezitev širjenja novega koronavirusa. Ta ukrep je bil sprejet zaradi zmanjševanja potovanj ekip. Organizatorji Zlate lisice so to odločitev pozdravili, saj naše tekmovalke kažejo najboljše predstave ravno v tej disciplini. Svoje nastopa pa je že potrdila tudi trenutno najboljša slovenska tekmovalka, Mariborčanka Ilka Štuhec. Prihodnji mesec bodo v Mariboru tekmovale najboljše alpske smučarke na svetu. Organizatorji namreč pripravljajo 57. tekmovanje za Zlato lisico. Moram reči, da so priprave na samo Zlato lisico kar daleč. Je pa res, da v tako čudni situaciji, kot sedaj pripravljamo in se organiziramo na to tekmo, se v vsej 57-letni zgodovini tega tekmovanja nismo pripravljali. Vse je postalo čudno tako kot naše življenje in čim prej upamo, da bo to mimo, ampak ujeti smo v ta čas in zato velik del teh priprav posvečamo predvsem tem, da zadostimo vsem navodilom, ki nam sledijo tako iz mednarodne FIS organizacije, kot seveda NIJZ-ja, ki je tisti, ki dokončno ne samo da da zeleno luč, ampak tudi zelo uspešno z nami do sedaj sodeluje pri pripravi vseh tistih navodil, ki so potrebni za zdravo in normalno organizacijo tekme. Samo tekmovanje se pripravlja v staljenih tirnicah, a za organizatorje je trenutno najbolj boleče to, da bo tekma potekala brez gledalcev. Namreč pogoji v Sloveniji in v tem delu Evrope niso takšni, da bi lahko sprostili ta ukrep. Tako, da se bomo osredotočili na dober TV prenos, osredotočili se bomo na dobre informacije strani različnih medijev, osredotočili se bomo na digitalna sporočila, ki jih bomo posredovali iz raznovrstnih izvorov, predvsem pa seveda iz naše spletne strani. In kako konkretno mora potekati mednarodno tekmovanje v času, ko v svetu vlada epidemija? Gre za to, da ustvarjamo nekakšne mehurčke, to se pravi, cela tekma je pod enim mehurčkom in vsaki vstop v ta mehurček mora biti strogo nadzorovan, zato je mednarodna FIS organizacija tudi uvedla pojem pasporta, zdravstvenega pasporta, virus pasporta, pač kako ga imenujemo. To je virtualni pasport, ki sledi vsem tistim, ki sodelujejo v svetovnem pokalu. Torej, znotraj so zapisani testi, bodi si pozitivni, negativni, poti in vse ostalo in na osnovi tega organizator tudi podeljuje seveda z obstoječim testom, verodostojnim tudi akreditacijo in zmožnost tekmovanja za tekmovalke oziroma spremljevalce. 16. in 17. januarja bosta tako v Mariboru dve veleslalomski tekmi. Tudi to je en izmed tistih osnovnih, bi rekel, novosti pri mednarodni FIS organizaciji, ki jih zahteva borba proti COVID-19 oziroma želja, da se ohrani zdravje in varnost vseh tekmovalk. FISA se je odločila, da tiste tekme, ker se menjujejo tekmovalke, to se pravi za slalom oziroma veleslalom, organizator je poprosil in se z njimi dogovori, da teh menjav ne bi bilo, kar pomeni, ekipa, ki pride za veleslalom, ostane na dveh tekmah, ker je pač na vrsti veleslalom dvakrat. Na ta način se tudi organizatorji, se pri organizatorjih zmanjšujejo nekaj stroškov, zaradi tega, ker se ljudje ne menjujejo, ne podvajajo. Po drugi strani pa seveda dosti lažje zagotavljamo to varno in zdravo sredino. Na sobotni nedeljski tekmi je že napovedala svojo udeležbo tudi Mariborčanka Ilka Štuhec. Zagotovo je bil tudi eden izmed tistih imperativov, ki smo ga mi zagovarjali, je to, da v tem trenutku in tudi v zadnjih smučarskih letih, ali pa bi rekel na svetovnih pokalih, je ženska ekipa, slovenska ženska ekipa zelo močna v veleslalomu.
In to bo zagotovo dokazala tudi letos na obeh tekmah veleslaloma. To se pravi, ta interes, športni interes je pri nas velik. Na splošno je pa seveda tudi zelo velik interes, da naša najboljša smučarka v Mariboru tudi seveda štarta na obeh tekmah. Finančni primanjkljaj se bo poznal tako zaradi nastopa pred praznim ciljnim iztekom, kot tudi zaradi odpovedi vseh spremljevalnih dogodkov. Seveda ne planiramo nobenih javnih žrebanj, prireditev, ne planiramo ničesar v zvezi z vabljenjem VIP gostov in vsega ostalega. Tako da na tej strani bomo zagotovo nekaj prišparali. Po drugi strani se nam pa porajajo drugi stroški, kar pomeni predvsem na tem medicinskem delu, ker moramo poskrbeti za varnost vseh, tudi nas, organizatorjev. Moramo poskrbeti za testiranja, za vsa sredstva, ki jih bomo pač morali uporabljati. Ampak v tem trenutku je ta zadeva usklajena, kar pomeni, da veseli in polni želja po uspehu gremo v izvedbo te tekme na pozitivni strani, to se pravi, ostalo pa tudi nekaj sredstev za normalno delovanje Alpskega smučarskega kluba Branik. Priprave na mariborski tekmi svetovnega pokala v alpskem smučanju tako trenutno intenzivno tečejo. Letos drugače kot pretekla leta z veliko več usklajevanja. Ukolikor bo proga pripravljena pravočasno in bodo ukrepi to dopuščali, pa bodo smučarke na Pohorju opravile tudi trening pred tekmo. Prejšnji teden je zapadel sneg. Naša ekipa je naslednji dan preverila pri Nigradu, kako so organizirali zimsko službo že popoldan, predvsem pa po noči, ko se je sneženje ukrepilo. Poglejte, kaj smo izvedeli. Ob prvih letošnjih snežnih padavinah je Nigrad že aktiviral svojo zimsko službo in izvedel prvi akciji pluženja in posipa cest. Ja, naše delo je pač tako, da mi pričnemo z zimsko službo 15.11. Z posipom pričnemo takrat, ko sneg začne prijemati na cestišče se, z pluženjem pa, ko zapade 10 cm snega. In kdaj so prvič letos izvozili in kako je potekal prvi delovni dan in noč? Ja, prvo resno akcijo smo pričeli v sredo popoldan. 13.20 so naša vozila šla prvič na resno posip oziroma resno akcijo posipa. Do danes smo izvedli 5 posipov in tudi mislim, da 2 akcije pluženja. Le to se je izvajalo na više ležečih predelih, saj v dolini ni zapadlo 10 cm snega, ki je pogoj, da se pluži. Zimsko službo opravlja 150 zaposlenih in 80 plužnih enot. V to so tudi vključeni režijski brati mestne občine Maribor in razni podizvajalci in kooperanti. Mnogokrat občani negodujejo, da ceste niso dovolj dobro očiščene, a plužijo jih po prioriteti. Mi dejansko plužimo ceste po prioritetah, se pravi prva prioriteta lokalne, glavne ceste in priključne ceste, druga prioriteta so lokalne in strme ulice, pa tretja so krajevne ceste. Pa tudi posip je pravzaprav tisti, ki veliko naredi, ni samo bistveno pluženje, kaj ne? Ja, posip je pač preventivno, tako da pač zagotovimo vsem udeležencem prometu varno vožnjo. Vodja zimske službe apelira tudi na občane, saj lahko le ob upoštevanju navodil tudi sami opravijo svoje delo. Občane pač prosimo, da omaknejo vsa vozila z javnih površin, tudi vse morebitne prepreke, da pač nam omogoče čim lažje delo. Tudi letos je sicer na voljo do 20 kg soli za vsakega Mariborčana, ki jo lahko dvigne v času uradnih ur na krajevni skupnosti ali mestni četrti. Gremo k prazničnim temam. V Vuzenici se trudijo pripraviti veseli december, čeprav bo letos v zelo okrnjeni izvedbi, saj bodo vse spremljevalne prireditve odpadle zaradi omejitve širjenja novega koronavirusa. Vsekakor pa bodo imeli praznične lučke. Vuzeniški župan Franjo Golob izpostavlja, da letos žal druženja ne bo, ker je treba upoštevati navodila in zapovedi vlade in strokovnjakov, pa vendar bodo v občini poskrbeli za praznično vzdušje. In seveda letošnje leto je posebno. Tako da, kar se tiče vsega praznovanja, vsega tega, kar smo imeli v vseh teh
pravzaprav v zgodovini občine Vuzenica se letos ni odvijal. Se večino teh stvari ne, kar se tiče prireditev, kar se tiče tako imenovanih vuzeniških dnevov, tudi tega ni bilo. Seveda tudi decembrsko dogajanje bo temu primerno. Bomo sicer zaradi nekakšne topline, zaradi vzdušja decembrskega, ki ga še vseeno imamo, in seveda bomo okrasili Vuzenico tudi po celotnem delu. Seveda pa vse ostale spremljevalne prireditve, ki so potekale v sklopu Veselega decembra, tako imenovanega, letos odpadejo. Vsekakor pa bodo v naslednjih dneh prižgali praznične luči. Bodo zagorele. To je le tisto, kar naredimo, da se ljudje ob seveda primernih ukrepih, ki jih imajo, uporabo vseh zaščitnih sredstev, nedruženje lahko tudi zvečer, ob nočni svetlobi, javni razsvetljavi sprehodijo po ulicah, ogledajo tudi seveda to ukrasitev, kaj dodatnega pravzaprav letos ne bomo počeli. Običajno so v soboto pred Svetim Miklavžem prižgali luči, letos slavnostne prireditve ne bo zaradi omejitve druženja. Letos pa bo vrtec vseeno pripravil nekaj za najmlajše, a župan poziva vse občane, naj upoštevajo pravila. Zdaj pozivam vse občane in občanke, vse tisti, ki se bodo sprehodili ob teh decembrskih dnevih, večerih, da se držijo vseh navodil. Torej, da ne prihajajo v večjih skupinah, to je namenjeno samo za to, da nekako le otoplimo decembrske dneve, vemo pa, da ne bodo takšni, kot so bili v preteklosti. Ostaja pa seveda želja, da se bodo vsi kljub omejitvam počutili dobro. Selniška županja Vlasta Krmel upa, da bodo do Miklavža že okrasili selnico. Manjše novoletne jelke in večjo, ki bo stala v centru, že imajo. Po načrtih pa bodo prižgali tudi praznične lučke. V Selnici ob Dravi že pripravljajo novoletno okrasje. Majhne novoletne jelke so že pripeljali v center. Seveda, tudi v Selnici nekaj smo že okrasili, nekaj še bomo. Bomo prižgali lučke. Postavili smo novoletno jelko, ki smo jo tokrat posadili, zato da pokažemo tudi odnos do narave. Tri manjše jelke bomo postavili tudi v centru Selnice, ki jih imamo tudi v velikih loncih in jih bomo spomladi posadili. Tako da bo lučke in pa novoletne jelke bodo pravzaprav pokazale, da smo v božičnem času, da se zadeve umirjajo, ne glede na to, kako je situacija ta trenutek. Županja upa, da bo pred Svetim Miklavžem že vse pripravljeno. Posebnih prireditev žal ne bo. Smo se pripravljali, da bi jih izvedli, smo se pogovarjali, da bi tako kot vsako leto skupaj z društvi izvedli koncert, morda tudi stojnice in smo imeli nekšne različne, nekatere različne scenarije pripravljene, ampak zdaj ugotavljamo torej, da je situacija vseeno takšna, da se prireditve tudi pri nas ne bodo izvajale. Dogovarjamo se še, da bo morda nekaj malega preko spleta, vendar še ni čisto določenega. Tako da bomo bolj razmišljali o sami sebi in pa ostali doma v toploti svojega doma. Ne nazadnje pa bo pristnost odnosov pričarala v praznični svetlobi tudi toplino. V pesnici so lani med najbolj prazničnim mesecem pripravili odličen dobrodelni koncert. Tega letos žal zaradi epidemije ne bo. Ob prazničnih lučeh pa bodo otroci veseli daril Božička, saj dobremu možu njegovi pomočniki na občini že pripravljajo darila. Tako za najmlajše kot tiste malo starejše otroke. Ta vikend so praznične lučke zagorele po vsej občini Pesnica, tudi na novoletnih jelkah. Žal pa koncerta, kot je bil lanski in drugih prireditev decembra, ne bo. Lučke že gorijo v vseh štirih krajevnih skupnostih. Zdaj za vikend bomo prižgali tudi lučke na novoletnih jelkah oziroma na drevesih. In menim, da je to za letošnje leto. Nekih koncertov in tega seveda ne moremo imeti. Bomo koncert, lani bo prvi božični koncert. Bomo ga naredili tudi potem drugi koncert v naslednjih letih. Lanski je bil res odlično obiskan in nas občanke in občani že sprašujejo, kdaj bo naslednji. Seveda bomo to naredili takoj, ko bodo razmere to dopuščale. Kot veste, letos praznuje naša občina tudi 30 let in tudi teh 30 let obletnico smo morali izpustiti, tako da tudi to pride v primernejšem času. Kljub vsemu pa Božiček ni pozabil na otroke, saj jih bo obdaroval. Otroci bodo veseli. Za vse otroke, do vključno prvega razreda, bo Božiček
tudi obdaroval te otroke. Otroci so že pisali Božičku na občino in Božiček že pripravlja tudi darila. Božičkovi pomočniki so že pripravljeni, tako da v naslednjih dnevih bodo tudi začeli pakirati darila. Tako, za ostale, za otroke od, se pravi za otroke od 2. do 9. razreda, bomo pa tudi poskrbeli. Danes veste, da je šolanje virtualno oziroma na daljavo in tudi so pisali na občino, da si želijo kakšen USB ključek. In tudi tukaj bo Božiček verjetno rado daril. Prazniki bodo tako vsemu na kljub dobili tudi svojo čarobnost. V Mariboru in okolici je več kot 200 bunkerjev Rupnikove linije. Bunkerje so začeli načrtovati davnega leta 1935. Od leta 1937 pa je bil vodja štaba za utrjevanje divizijski general Leon Rupnik, po kateremu so poimenovali linijo bunkerjev, ki so jih leto kasneje začeli graditi. Mnogi od teh so zdaj zasuti ali v slabem stanju, nekatere pa ljudje uporabljajo. V Ruprčah pa je domačin Oskar Neuwirth iz Malečnika dobil idejo, da bi vsaj enega od njih uredil kot turistično zanimivost. Mitralješki bunker v Ruprčah, ki ga zdaj ureja upokojeni gasilec Oskar Neuwirth, spada v nekdanjo prvo Rupnikovo linijo. Po nekaterih podatkih naj bi jih bilo več kot 200. Spada v tako imenovano Rupnikovo linijo, to je obramba Rapalske meje. Načrtovali so jo jugoslovanski vojaki takrat že prej tole linijo in so začeli graditi od reke pa čez Primorsko Notranjsko. Potem pa, ko se pa Nemčija in Avstrija združila, so pa ojačali še z 6. sektorom, tako imenovanim Črna na Koroškem, Dravograd, Maribor, kjer se je ta Rupnikov linija razdelila, je šla proti Šentilju, ena linija, ena pa čez Dravsko polje, skozi do Ptuja. To linijo z temi bunkerjami nikoli niso dokončali, ki jih je prehitela druga svetovna vojna. Bunkerje so gradili tudi domačini, ki so znali graditi, sicer pa je bilo v tistem času tam tudi veliko vojakov. Material so dovažale domače firme ali pa z cele Jugoslavije, veliko je bilo vojakov in gradili so, cele dneve so delali, od jutra do večera, takšen bunker so mogli zgraditi kar v ene dnevi, ko so začeli z betoniranjem. Material so vozili z konji, z tovornjaki, kaj se je pač dalo. Imeli so že takrat mešalce motorne, kar je bilo zelo napredno. V glavnem je pa v tele publikaciji, ki sem prebral, pa tudi poznavalca sem dobil, to je Aleš Zelenka, je pa napisano, da so se tam prol 39-40 leta že zelo varčevali pri gradni, tako da nekateri bunkerji so malo pomakljivo, niso do konca narejeni. Ko je odkril bunker v Ruprčah, je ugotovil, da bi lahko iz njega naredili tudi turistično zgodovinsko destinacijo. Blizu je še en topovski bunker, povezana v celoto, pa bi lahko bila pričevalca zgodovine. S svojimi sredstvi in s pomočjo prijateljev ga zdaj ureja, saj bi mu rad dal vsebino. Pred tem pa sem seveda predelal literaturo in pa šel do lastnika zemljišča in sem mu povedal, da formalno so še last ministrstva za obrambo, so pa ni njihovem zemljiči, on lahko z njimi upravlja. In sem dobil pisno soglasje, da lahko to očistim in označim. Tako da moji načrti so vsekakor ga zaščititi z originalnimi vrati, zaščititi strelne line in mu dati vsebino. To je pa to, kar me čaka v naslednjem letu. Bunker je ohranjen tako, da se vidi, čemu je bil namenjen, hkrati pa se ga bo lahko urejalo tudi naprej. To, kar vidimo, je najbolj številčni, to je malo mitralješki bunker, mitralješko gnezdo za en mitraljez. Bili so še pol velike prizme, bili so še stolpični bunkeri, pa še topovskih je tu dosti. Namen tega bunkera je bil, da posadka 3 vojakov strelja z mitraljezom na določene strateške cilje. Tako da so bili za to pesniško dolino pri Mariboru, lahko rečemo, da so bili posajani skoraj na vsakih 500 metrov. Nekaj so jih domačini že zasuli, nekaj jih je v klavernem stanju, nekaj pa zgleda, da bomo jih lahko očuvali. Predvsem tega bi pa pripravili na, ko bo dobil vsebino, na ogled tudi za skupine, za sprehajalce, in daje mi to še toliko večji zagon, da to speljem do konca, ker sem našel za tega tudi ene od originalne vrate v sosednji vasi in če bom to zmontiral drugo leto, bom jaz svojo dosegel.
Ob vsej vnemi, ki ga je prijela, pa poziva domačine in druge, ki imajo bunkerje na svojem, da jih ne uničujejo in jih zavarujejo. Tako da naj jih ne uničujejo, naj jih imajo, naj jih zavarujejo, da ne pade v njih noter. Tega pa res priporočam sprehajalcem drugo leto, ko bo ta korona mimo, se kaj ustavijo, posedejo na klopci, preberejo, kar piše na tabli. Ne nazadnje bo, ko bo vse urejeno, vodil tudi izletnike od bunkerja do bunkerja. Blizu je namreč torej še en topovski, na bližnjem griču pa še en, ki ga ima sicer lastnik zemljišča v uporabi in si ga želijo tudi urediti. Za danes je to vse v oddaji Občinski informator. Spremljajte nas tudi na spletnih portalih lokalec.si in mbreport.si. Še naprej vam želim lep večer in nasvidenje.